Dober večer. V zadnjih dneh smo držali pesti za nominirance v akciji Osebnost Primorske 2014 in tokrat gre priznanje v Postojno. Načelnici roda kraških viharnikov Nini Kapelj, ki je lani jeseni koordinirala družbeno akcijo, s katero je Taborniška zveza z Zavodom za gozdove in 800 prostovoljci posadila 28.000 sadik. Prav lep pozdrav Nini in iskrene čestitke ob tem priznanju. No, v mesecu dni si bila kar dvakrat izbrana, najprej za ONA 2014, potem pred dnevi še si postala osebnost Primorske 2014. Ta mesec bo zagotovo ostal zapisan v spominih. Kako ti na to gledaš? Ja, seveda bo ostal zapisan kot eden najbolj intenzivnejših mesecev. Tuk stvari, ki se je res dogajalo, pa ga niti še ni koncno. Vesela sem, da je to priznanje romalo v taborniške roke. Ne zaradi mene, ampak predvsem zaradi tabornikov. No, se mi zdi, da smo si v letu 2014 res zaslužili neko pohvalo, ker v naši družbi se mi zdi, da manjka pohvala nam prostovoljcem, ko se mogoče ljudem zdi samoumevno, da nekaj počnemo. Ampak ko delaš nekaj brezplačno, ko je tvoje plačilo sam neko notranje zadovoljstvo, je zelo lepo držati v rokih nekaj, ki ti pravi, da si res na dobri poti in da počneš prav. No, na nek način to priznanje simbolizira upanje v neko lepšo prihodnost, ki jo v tem času želimo prav vsi. In ti kot mlada oseba z odprtim srcem, sanjami v lepši jutri, si pokazala, da tudi mladi znate odpirati vrata in da znate nekako pokazati pot naprej. Ja, se na mladih svet stoji, pravijo, ne. Zdi se mi, da se pozablja na to, no, da smo mi mladi, tako kot sem povedala tudi v govoru na osebnosti Primorske, da smo mi mladi tisti, ki bomo gradili našo prihodnost in mi bomo tisti, ki bomo pisali zgodovino in se premalo nam zaupa. Se mi zdi, da splošno mnenje je, da smo mladi tisti, ki igramo neke igrce, živimo v svojem virtualnem svetu, smo leni in se nam nič ne da, ampak ni tako, no. Ker noben odrasel se mi zdi, da ne more nas razumeti, kakšno brezupno stanje je. Ko ti vsi govorijo, da itak ne boš dobil službe, da ti profesori na faksu reče, da sploh ne vejo, zakaj študiramo, ker itak nima nobenega smisla, stvari niso lepe in rožnate. No. In se mi zdi, da naša volja, da res želimo dokazati sami sebi in pa drugim, da lahko nekaj ustvarjamo, je zelo močna. No. In se mi zdi, da mladi lahko spreminjamo svet. No, če se spomniva žledu kriznega centra, ki ste ga zasnovali taborniki, predvsem tvoji starejši kolegi, v nekaj dneh ste ogreli srca v zaledeneli Postojni marsikateremu prebivalcu, ki je do takrat ždel v nekako stanovanju brez ogrevanja, brez elektrike. Se ti zdi, da so dovolj priznali vašo vlogo v tem času? Na tem mestu bi še enkrat zahvalila Rada Gašporju Rupniku in Mihi Uhlju, ki sta udarila po mizi in rekla, da imamo taborniki nek narediti. Ona dva sta bila tisti naš center, ne, ki sta nas zvlekla skupaj. Zdi se mi, da smo v prejšnjem letu taborniki malo bolj priznani, no. Oziroma vidijo, da ne kuramo samo ognjo, pa postavljamo šotoro, te tisti kliše, ne, ki ga ljudje imajo, se mi zdi v svojih mislih o tabornikih. Zdi se, da smo pokazali, no, in da so ljudje sprejeli to in videli, da se trudimo in da si želimo, da smo na taka četica mladih ljudi, ki za voljo naših vrednot, načel, zakonov, ne, ki so globoko zasidrani v nas, da, da delamo dobro, no, tudi civilni širši družbi. Omenjala si že, da marsikdo gleda na mlade kot na tiste, ki ždijo za računalnikom. Po razglasitvi rezultatov so se na socialnem omrežju usule čestitke in ena od uporabnic je takole zapisala: Nine osebno ne poznam, sem pa glasovala za njo, ker sem strašno vesela angažiranja mladine. Za gasilce vsi vemo, da se na nje lahko vedno zanesemo in so naši narodni junaki. Za mlade pa pogosto jamramo, kakšni da so, nič se jim ne da, samo za računalniki čepijo, nič se ne družijo, ne da se jim delati za nizko plačo, zažirajo starše. Cel kup takih stereotipov, ki številnim mladim delajo krivice. V resnici pa je veliko takih Nin, ne samo med taborniki.
In to priznanje je za njih vse, za vse mlade, ki se jim da in jim je mar. In jih je v resnici kar veliko. Ja, strinjam se, ja, zelo lepo je to napisala. Veliko nas je takih, ki si želimo nekaj spremeniti. Mladi smo angažirani, se trudimo. Problem je v tem, da nam odrasli ne zaupajo, se mi zdi. In, Ravno to sem želela vprašati. Koliko prostora vam pravzaprav dajemo starejši? Jaz, ko delam v naši taborniški organizaciji, imam tega prostora zelo veliko. Ker smo mladi tisti, ki smo srce organizacije, mladi za mlade, ker smo mi tisti, ki lahko delamo nore projekte, razvijamo neke super ideje, ampak imamo odrasle v zadju, ki nas ojamajo, če pademo. Ne? In ki so naši učitelji, ki so naši vodje, in nas delajo boljše, ne, in nam pomagajo pri naši taborniški karieri, oziroma, da mi osebnostno rastemo. Tega se mi zdi, da nasploh v Sloveniji pa ni, no. Vsak se oklepa tistega svojega stolčka, dokler ni že 6-7-10 let čez penzijo, ne, predem bi šel v pokoj, ne dajo priložnosti, ker so neke misli, da rabiš ne vem koliko izkušen. Problem je, ker niti izkušen si dan danes mi mladi ne moramo dobiti, ker glih končas študij, ki se 5 let samo za tisto knjigo teorijo učiš in seveda ne moreš imeti takoj ne vem kakšnih izkušenj, vsi pa zahtevajo te izkušnje in ker nimamo možnosti probati nekaj, ne, se mi zdi, da je to velika ovira, no, in se mi zdi ta miselnost odraslih, pa se ne kritiziram, ne, odrasli ste, so super in nas veliko naučijo in tako, ampak da bi nam dali možnost nekaj narediti, nekaj probati, ker se mi zdi, tudi ko pridejo mladi, so potem neke nove ideje, neke drugačne ideje, ne, stvari vidijo malo z drugačnega zornega kota in je stvar lahko samo še boljša. In se mi zdi, da to manjka, no, in če bi nam dali odrasli možnost, da dokažemo, da lahko, ne, se mi zdi, da bi bili bolj ponosni odrasli na nas, kakor so. Želim biti sprememba, ki jo želim videti v svetu, se dejala ob prijemu priznanja ONA 2014. No, nekaj si že povedala, kakšno spremembo si želiš, se pravi, vloga mladih bi morala biti bolj izrazita, bolj pomembna. Katere spremembe še vidiš? Ta slogan, oziroma to je mogoče tako zelo idealistično se sliši, ne? Ampak jaz sem s tem ciljala bolj na to, da se mi zdi, da vsi govorimo, kako hočemo sprememb, kako hočemo neki drugače, noben pa ni nič pripravljen narediti. Ne? In že s tem, recimo, da narediš nekaj malega v svojem lokalnem okolju, ne? Zdaj, ali, ne vem, posekaš, pomagaš počistiti gost, ali pobereš papirček, pa te vidi sta dva otroka, pa ta otrok pobere potem papirček, pa starši vidijo njega, pa reče, aha, če otrok naš skrbi za okolje, bomo še mi malo bolj. To so taki majhni koraki, neke majhne stvari, banalne čist, ki so sprememba, ne? In če bi se vsi tega malo bolj ozaveščali in bili majhne spremembe, ne? Bi lokalna skupnost bolj delovala in ko lokalna skupnost enkrat je sprememba, je potem tudi lahko tudi na državni ravni in počasi se spreminja. Ne moramo mi reševati lakote v Afriki, ne? Lahko pa poskrbimo za naše lokalno okolje in smo sprememba tukaj in zdaj. In kakšno vlogo vidiš ti kot tabornica? Zapisala si, sem Nina, dekle predano taborniški organizaciji z dušo in telesom. Kakšen položaj naj bi imela ta organizacija v družbi? Kje vidiš še priložnost za njo? Taborniška organizacija je znam organizacija, ki daja mladim priložnost za učenje. Naša organizacija ima tako širok spekter delovanja, da se lahko čisto vsak najde en talent oziroma se najde v tej organizaciji in se tam razvija. In potem, ko skončaš fakulteto, recimo, zaradi tega imaš ogromno izkušenj in si bolj kompetenten na trgu dela, recimo, ne. Ampak predvsem se mi zdi pa, da organizacija kot taka mora biti tista, ki ustvarja boljše državljane, no. Ki ustvarja ljudi, ki razmišljajo svojo glavo, ne, ki niso tiste ovce, ki sledijo čredi. In se mi zdi, da ima v naslednjih letih taborniška organizacija zelo velik potencial, ker tudi starši se mi zdi, da so v zadnjih letih
začeli malo drugače razmišljati. Če je bilo, ne vem, 5, 6, 8 let nazaj pomembno samo to, da so njihovi otroci bodoči predsedniki države, vrhunski športniki, ne vem, kakšne plesavke, ne, se mi zdi dan danes, da se pa ti starši malo bolj zavedajo, da mogoče pa ni vse tako, ne, da ne moramo imeti samih predsednikov pa samih vrhunskih športnikov v Sloveniji. Ne. In je taborniška organizacija, se mi zdi, tista, ki pa ponuja res en kup takih vzgojnih vrednot, recimo, vseh teh stvari, ki otroke dela res boljše in so potem zaradi tega, po mojem mnenju, boljši. No, za tabo so kar infarktni dnevi. Počasi se bodo zadeve umirile, čeprav si študentka, te čaka verjetno kup izpitov. Ja, lih je izpitno obdobje pred mano in rekla sem prejšnji teden, se ta teden bo miren, ne, in tak nisem nobene zmage pričakovala, sem lahko učila, ne, pa očitno ne bo tako. Ampak se mi zdi, da ko si nekaj želiš, pa nekaj delaš tako s pozitivo, pa res rad počneš, se da te stvari vse uskladitno. In pa ne en mesec, naporno leto je pred mano in kup projektov in idej, ki jih želimo v Postojni uresničiti, ki jih želimo kot Zveza tabornikov uresničiti je pred mano. Misliš, da ti bosta ti dve priznanji, ki si jih prijela, pomagali pri uresničitvi svojih projektov? Pomagali mogoče bolj v smislu, da sem zdaj dobila samo še več motivacije pa zagona, da naredim nekaj. Mogoče sploh delo z otroci. Ne? Jaz imam dosti ta nihanja, ko sem zelo motivirana in me navdušuje to delo z otroci, pol pride kakšne 2-3 tedne, ko mava recimo, z Nino tam, z mojim sobodnikom, malo krize, pa lih ne veva, kako pa kaj, ne, pol take stvari, take pohvale ti dajo malo nekega adrenalina, motivacije, malo krila in potem rečeš, res delam dobro, demo še naprej neki orang narediti. Ne. In v tem smislu, ja, da bi pomagala pri kakšni službi, pa zelo, zelo močno dvomim. Nina, hvala, da si prišla v studio. Hvala vam za povabilo. Še enkrat iskrene čestitke. Čim več lepih uric s tvojimi murni, MČ-ji, GG-ji. Za konec oddaje še en taborniški pozdrav. Zavrteli bomo filmček, ki ste ga pripravili na zimovanju. Tako tudi je. To se učijo, take veščine pridobivajo člani. Ja, seveda. Danes je virtualni svet in te se računalniki del našega življenja in ti otroci so odlični uporabniki in če jih prav usmeraš, ni to nobene škode. Ne? In pripravili so res, glede na to, da so mogli sami pripraviti neko video poročilo o zimovanju, so se res izvrstno odrezali, sem bila zelo ponosna na njih. So montirali to, kaj nikoli si ne bi je smiselna, da bi to počeli. In res velike, velike pohvale in komi čakajo, da bo se njihov filmček zavrtel po televiziji. No, torej, lahko jih obvestiš. Bom. Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, hvala za pozornost. Sledijo novinarski prispevki, mi se pa ponovno vidimo prihodnji ponedeljek. Srečno. Nekdani uslužbenec postojnske občinske uprave Rifet Kendič je marca lani na policijski postaji v Postojni naznanil vrsto po njegovem mnenju spornih dejanj zaposlenih v občinski upravi in v nekaterih podjetjih, ki so podizvajalci občine. Med drugim očita podjetju Kompost, ki je koncesionar za gospodarsko javno službo urejanja in čiščenja mestnih ulic, javnih poti in površin za pešce, da naj bi v letu 2014 oškodoval občinski proračun s prikazovanjem dodatnih del, materiala, kadrov. Pa glavno oškodovanje je bilo dejansko od žleda naprej. Se pravi, pri žledu so si prisvojili v enem mesecu minimalno 60 tisoč evrov, kjer so navajali ljudi, ki sploh jih ni bilo na tem delovnem mestu. Navajali so porabo materijala, navajali so ne vem, najeme motork z veliko ceno in tako dalje. Tu v bistvu skratka ta situacija, recimo, če jo gledamo, ki ima suma sumarom 122 tisoč evrov, je odraz najmanj polovice prisvojenega denarja. Kompostu Kendičeve navedbe zavračajo. Ta situacija za žled je bila nekje potrjena strani občine konec marca 2014. Bila je preverjena najmanj z tremi občinskimi funkcionarji,
poleg referenta, ki je to itak na terenu preverjal in je bila potrjena kot pravilna situacija in je bila podlaga za izstavitev računa. Da je prišlo do takšnega povečanja obsega dela v času žleda in tudi še kasneje, seveda je posledica tega, da smo mi upoklicali kar precej dodatnih delavcev, tudi neka dodatna dela, ki so se izvajala tudi širše na območju občine Postojna, ki jih je naročevala direktno civilna zaščita, so šla skozi našo situacijo, tako da je tam kar precej nekih podizvajalcev, ki so naprimer čistili tudi neke struge potokov v Slavni pa v Rakulku in tako dalje okrog, ki so seveda imeli tudi neke svoje zaposlene in pač vsi ti zaposleni so tudi bili prikazani v situaciji poimensko, tako da sklepati pa potem, da so ti delavci tudi zaposleni oziroma bili zaposleni v podjetju Kompost je pa seveda smešno. Rogič pojasnjuje, da se je odnos tedanjim referentom Kendičem pričel krhati ob obilnem sneženju decembra leta 2012. Dejstvo je, da od decembra 2012 je Rifet Kendič bil odstavljen z položaja referenta, ki nadzira javne službe, se pravi poleg naše javne službe tudi službo CPK-ja, pa mislim, da tudi smeti. In razlog za to pa je bilo seveda tiste izredne razmere, ki so bile iz noči za 8. na 9. december, ki smo si jih vsi dobro zapomnili, ki smo bili takrat prisotni, so bile pač toliko izredne, da so zahtevale že poprej neko preventivno posipanje in tudi takojšnje ukrepanje in pluženje. Referent Rifet Kendič takrat ni bil v Postojni, ni bil tukaj z nami, je bil na dopustu v tujini in je seveda na naše klice, ko smo ga pač klicali, da bi bilo potrebno, da začnemo z ukrepanjem pravočasno, tudi s preventivnim, odgovarjal, da pač te ukaza on ne bo dal in je prišlo do tega, da je v noči na 9. december, se pravi, mi seveda takrat še nismo ukrepali, nismo smeli, v bistvu nekako prevzel ta pooblastila direktna in komando župan Jernej Verbič, sklical je krizni sestanek tukaj pri nas na Kompostu, tudi z ostalimi nekaterimi zaposlenimi na občini in je pač dal določeno komando, kako naj gremo hitro ukrepati in upoklicati dodatne delovno silo in začeti tudi z odvozom snega, ker se je že kazalo, da pač bojo te snežne razmere res izjemne, tako kot je tudi bilo. Ampak seveda takrat smo bili malček že v zamudi, bili smo vsaj pol dneva po mojem prepričanju prepozni in je seveda botrovalo temu, da je bila v jutranjih urah, da je bil v jutranjih urah v Postojni totalni kaos, seveda bil je tudi okrog, no, okrog Postojne, to treba priznati, ceste so bile neprevozne, ulice niso bile ščiščene, tako kot je potrebno in smo v bistvu mi potrebovali celo nedeljo, pa še določene dneve kasneje, da smo v bistvu nekako vzpostavili neko normalno stanje. No, od takrat je pač nekje se je začel ta spor z pač tem referentom. Kot izpostavlja Rifet Kendič, so se stroški zimske službe v letu 2013 več kot podvojili. Pa v letu 2013 je iz 330 tisoč evrov takratnega občinskega proračuna poskočilo na 740 tisoč približno ob vprašanju mojem, kaj bojo naredili oziroma kako, da do takrat je bilo 330 tisoč zadosti finančnih sredstev, so rekli, da pač se je to zgodilo zaradi povečane zime oziroma povečanih del. Vzrok tiči uvedbi prevozov snega iz mesta, pojasnjuje Robert Rogič. Preprostega razloga, ker smo začeli v decembru mesecu direktno z odvažanjem snega iz mesta. V ta namen seveda smo upoklicali tudi dodatno delovno silo in kooperante z težko gradbeno mehanizacijo in velikimi kamioni.
S tako prakso smo nadaljevali potem tudi v januarju in februarju, ker takrat nas je še kar bogato še obdarila zima in seveda so ti stroški zimske službe praktično se podvojili. Ne? V primerjavi recimo z letom 2011-2012 zimo je bilo to praktično povečanje krat tri. Takrat pač snega ni bilo, tudi odvoza snega praktično nismo imeli, nismo poznali. V tej zimi 2012 pa 2013 smo pa v bistvu začeli z tem tako izdatnim čiščenjem in odvozom snega izven mesta. Sami ste verjetno še opazovali te kupe snega, ki smo jih odvažali, predvsem tam pri pokopališču je bil še maja meseca, je bila tam gora snega, tako da pač je pač več kot očitno, da je bilo toliko snega odpeljanega ven iz mesta. Neuradno naj bi zadevo preiskovali tudi kriminalisti. So se policisti oglasili na kompostu? So s kom govorili? Ne, pri nas uradno nismo imeli še nobenih kontaktov z policijo, razen informativnega razgovora, ki so ga opravili z našim tehničnim vodjo, to je bilo enkrat še v lanskem poletju, in na osnovi tistega razgovora, po tem razgovoru mi nismo imeli nikakršnih stikov, niti nikakršnih uradnih zahtev strani policije ali po kakšnem dodatni dokumentaciji ali po kakšnem utemeljevanju kakšnih recimo spornih zneskov in tako dalje. Ko bo zaključena preiskava, bomo vsekakor poročali o tem, ali je zares prišlo do oškodovanja javnih sredstev. Kompostu pa napovedujejo proti ukrepe. Takšne besede, ki jih pač izreka, sigurno ne bodo ostale brez nekih posledic in pač bomo tudi mi zaščitili svoje dobro ime in tudi ukrepali, ko bo za to potrebno. Nedavno je pri založbi Pipinova knjiga izšlo delo z naslovom Katarinin hrib, upokojene psihologinje Jasne Šabjanič-Pupis, ki je svojo poklicno pot posvetila delu z otroki, tako v vzgojnem zavodu Planina, kot tudi na osnovni šoli Miroslava Vilharja, kjer smo njeno dolgoletno sodelavko vprašali, kakšna je akterka naše tokratne zgodbe. No, drugače je Jasna zanimiv človek, tudi meni smo vse stvari vedle o njej, naprimer dolgo nismo vedle, da je tudi tako bila uspešna namizna tenisačica, smo poli kasneje, ko me to ugotovili. Drugače je tako zelo odločen človek, se mi zdi, da kar si zastavi, da bo naredila, da bo dosegla, da je to odlikuje mogoče, kar je tudi v tem, bi rekla, poklicu kar pomembno, no, drugače je senzibilna za probleme otrok, včasih nas je tudi presenetila, se je zdaj tudi na predstavitvi knjige tudi z mogoče večjo čustvenostjo, kot bi jo pričakoval, oseba, ki je tudi jezik zelo zanimal, ne, je zelo natančna bila pri jeziku, je znala tudi koga popraviti, če ni bilo kaj. Tako da je bilo vse skozi videti vse te stvari, ki so se mogoče potem tudi skozi to pisanje zdaj pokazalo te njene prednosti. O, to ste pa res zelo težko vprašanje postavili. Jaz bi tako zdaj na kratko rekla, sem upokojenka, ki ima vrsto hobijev in med drugim tudi piše. Jasna Šabjanič-Pupis je v svoj književni prvenec v knjigo z naslovom Katarinin hrib strnila 20 zgodb, ki so dediščina njenega dela kot psihologinje v vzgojnem zavodu Planina. Gre za zgodbe zavodskih otrok, ki jim je usoda namenila težke življenjske razmere, a so se trudili stopiti na pravo pot. Ja, to je bila moja prva služba, ki sem jo pač na tem koncu dobila po poroki, ko sem se preselila v Postojno. Drugače sem iz Prekmurja, iz Murske Sobote. No in v Planini sem bila zaposlena celih 17 let. To so bila zelo zanimiva leta, zelo dinamična. To je bilo obdobje, ki bi rekla, je bilo precej drugačno, kot je to dan danes po službah. Mi smo nekako bili vsi večinoma, no, vse v kolektivu mladi, entuzijasti, otroke, ne glede na to, da so bili tam zelo taka težka populacija, smo vendarle imeli radi in smo tudi tako hodili v službo. Torej, ne zaradi službe, ampak tudi zaradi
vsega tega, kar se je tam dogajalo. Ne, to so bile te žalostne, tudi krute usode otrok, ki so se nekako mi vtisnile za zmeraj spomin in zaradi katerih je potem nastala tudi ta knjiga Katarinin hrib. Zdaj nekateri zmotno mislijo, da je bila knjiga napisana po moji upokojitvi, ne, v zadnjem dobrem letu, ampak temu ni tako. Jaz sem pisala že od nekdaj, že od majhnega, bi se reklo, od osnovne šole. In zgodbe teh otrok, ki so bile resnično take, da so se te dotaknile, se je zapisala že v tistih 80-ih, 90-ih letih in nekatere zgodbe tudi objavila v reviji Otrok in družina. Zdaj, ko sem se pa upokojila, sem pa res imela malo več časa, da sem pospravljala to dokumentacijo, te papirje doma in so te zgodbe prišle na dan, z veseljem se jih znova prebrala in potem se mi je porodila ta ideja, da bi bilo vendarle lepo, da se te zgodbe strnejo v eno knjigo in ko sem to naredila, ne, sem zbrala nekih 10-12 zgodb in se mi je zdelo, da še zmeraj nekaj manjka. Tako da sem malo ukradla idejo kolega Mareta Juhanta, ki je na področju vzgoje dosti večji strokovnjak kot jaz in je imel pred leti neko idejo, da bi objavil zgodbe iz različnih ustanov, ki vzgajajo otroke po Sloveniji, mladinskih domov vzgojnih zavodov in je takrat mene prosil za sodelovanje, za eno zgodbo in takrat sem jaz napisala zgodbo Katarinin hrib. Vendar njegova knjiga ni nikoli ugledala luč sveta, jaz pa sem to idejo nekako prenesla in sem povprašala svoje kolege, ki so v tistem obdobju v planini delali z mano, če bi oni prispevali eno svojo zgodbo za to knjigo in so se vsi z veseljem odzvali. Dali smo jim ne samo to streho nad glavo, ki je marsikdo ni imel oziroma je imel razdrt dom, dom, v katerem je vladalo tudi nasilje, tudi alkoholizem. Dali smo jim ne samo, torej pravim, streho in hrano, ampak otrokom smo nudili veliko zanimivih stvari, aktivnosti. Učili smo jih dela, to je bilo naše poslanstvo, da pridobijo delovne navade, da bodo nekoč samostojno zaživeli. Otrokom, ki so se že srečali s krajami, alkoholom, največja težava takrat je bilo kajenje, kadili so tudi 9 let stari otroci, so skušali približati normalno življenje. Peljali so jih na morje. Za rojstni dan so jim naredili torto. Vsak je imel vse šolske potrebščine. Veste, kako so bili otroci ponosni, ko so dobili prvo svojo lepo novo torbico, na primer, pa zvezke. Marsikdo jih je strašno čuval. Ne vsi, ne, seveda ne. Ampak te dobrine, te malenkosti, ki so jih dobili, so njim strašno, strašno veliko pomenile. Je pa res, da otroci, ki so prihajali v zavod, niso prihajali radi. Vse večinoma ne. Prihajali so celo v začetku sovražno nastrojeni, ne, da so morali od doma. Kajti njihov dom, kakršenkoli je bil vendarle njihov dom in tisto je bila njihova družina. Jaz recimo dolgo časa nisem razumela, ko so se otroci med sabo prepirali in tudi zmerjali, da je bila najhujša kletvica, ko je nekdo preklel njihovo mater. Tudi če je bila najslabša, čez njo ni smel reči nobeden nič. Nekar v zavodu tega ni bilo, ni bilo vsej strani odraslih, ne, tega nasilja in tega zanemarjanja, kvečemo obratno, ampak otroci so še zmeraj nekako hrepeneli po tistem domu, ki ga pa ni bilo in so se zmeraj znova tudi v zavod, ko so hodili na obiske, vračali razočarani. In prav dom je bilo tisto, kar so si najbolj želeli. Eden od gojencev je nekoč zapisal, imam samo 3 želje, imeti mamo, imeti očeta, imeti družino. In najhujše, kar je pa bilo, da se te domače razmere tekom let bivanja otrok v zavodu pogosto niso spremenile. Torej se niso dale, bom rekla, spremeniti, da ne bi zdaj koga obremenila, ne, tudi socialne službe niso bile vse mogočne,
Čeprav moram povedati, da takrat so socialne delavke še hodile na domove, so prišle v družino, kar se dan danes zdi nepojmljivo, ne, ker moraš ti vabiti in pisati dobesedno prošnje, da se ti kdo oglasi. Imena otrok v knjigi so spremenjena, tudi Katarinino iz naslova. Ta deklica je bila precej problematična, imela je vrsto težav, neurejeno družinsko okolje in s to nesrečno Katarino sve risale hrib, po katerem mora plezati, prilezati do vrha, da bo dosegla nek cilj. Ne? To je bil ta cilj, o katerem sem že prej govorila, neka osamosvojitev, ne glede na družinske razmere. In to je bilo strašno težko. Ne? Katarina se ni uspela zmeraj obvladati, čeprav je imela strašno željo, da bi bila boljša, da bi bila drugačna. Tako da je hodila po tem hribu navzgor in je vsake toliko zdrknila malo navzdol. Ne? No, pravim, to je prispodoba in to je bila prav gotova ena deklica, ki se mi je najbolj vtisnila v spomin, ni pa edina. Ne? V knjigi srečamo tudi Primoža, ki so ga sanje o normalnem življenju z očetom, še posebej pa želja po mamici, pripeljali v bolnišnico. Jurčka, ki je umrl zaradi eksplozije plinske jeklenke, pa tudi grozljiva dejstva centrov za socialno delo, kot je na primer, deklico so že kot dojenčka po obrazu zgrizle podgane. Resnično te zgodbe nekatere so pretresljive, ampak v zavodu je bilo na vse zadnje tudi veliko lepega. Ne? Tem otrokom smo, to si upam trditi, dali veliko. Upam, da jim je vse nekaj od tega tudi kasneje, ko so se osamosvojili, ko se vrnili v domače okolje, tudi ostalo. Po mnenju o knjigi smo zavili tudi vzgojni zavod Planina, kjer se danes srečujejo še s hujšimi usodami. Zgodbe, ko so bile v prejšnjem stoletju, v 70-ih, 80-ih letih, so v bistvu temeljile na socialno-ekonomski problematiki, medtem ko zdaj je pa dosti več nasilja, tako so strani otrok, kot so strani staršev. Tako da je prišlo v ospredje v bistvu psihična zloraba, fizične zlorabe in pa tudi na žalost spolne zlorabe. Tako da večina otrok, ki so tako traumatizirani, ko pridejo v naš zavod, so posledice spolnih in pa fizičnih zlorab. Dejstvo je, da knjiga Katarinin hrib, kjer so objavljene zgodbe zavodskih otrok, je po mojem mnenju potrebna, da se širša javnost seznani s problematiko otrok, ki v bistvu ni samo problematika otrok, ampak širše družbe. Ne? Cele situacije, v kateri se naša država, ne samo naša, tudi druge nahajajo, da malo osvetli resnično tragične usode. Otroci niso sami krivi, da se znajdajo v zavodu, niso krive tudi ne samo družine, ne smemo gledati tako enoznačno, ampak cela kompleksna situacija. Zdaj, koliko je to širši javnosti zainteresirano, bi težko rekla, ker se mi zdi, da se vedno več družin nahaja v podobnih stiskah in težavah. Tako da težava, socialno-ekonomski status, nezaposljivost, patologije razno razne, se bojim, da so v porastu in da so ljudje bolj kot ne obremenjeni samim seboj, svojimi lastnimi družinami in se ne bi radi obremenjevali še z drugimi, no, nekako tako. Mogoče tudi mladostniki bi bilo prav, da, ker bi rekla, v svojem svetu tako stvari doživljajo, vidijo mogoče včasih sam svoje težave kot največje, kot nerešljive, ne? Da če bi se s tem srečali, bi mogoče tudi lahko se uživeli in razumeli, ker se mi zdi, da to so pa res najbolj take najhujše zgodbe. No? Komu bi knjigo priporočala? Ja, v vsa gospodinjstva. Čeprav pravi, da je še prezgodaj za izdajo naslednje, Jasna Šebjanič Pupis že snuje knjigo o svoji drugi službi in tudi pravljice za svoje vnučke. V soboto je na osnovni šoli Miroslava Vilharja potekalo osnovnošolsko prvenstvo Notranjske v šahu. Vsi šahisti, ki so zastopali šahovski klub Postojna, se bodo pomerili na državnem prvenstvu, ki bo potekalo konec februarja na Bledu. Prvenstva se je udeležilo prek 30 nadobudnih mladih tekmovalcev, ki so tekmovali v štirih starostnih kategorijah. Torej v skupinah od 8, 10, 12 in do 14 let. Od postojnskih šahistov pričakujejo... No, pričakujemo seveda, da se bojo dobro odrezali in da bi na državnem prvenstvu prikazali najboljše igre in se vrnili domov s čim več priznani.
S preteklimi uspehi svojega kluba so več kot zadovoljni. Torej, v lanskem letu beležimo največji uspeh postojnskega kluba. Ne povem, da smo z državnih prvenstv prinesli 11 medalj, da imamo evropsko prvakinjo v ekipnem šahu, to je Ivana Hreščak, da imamo večkratnega državnega prvaka, to je Marko Čtilen, da imamo nadarjeno igralko, hvala Arja Elo, in še nekaj mlajših, tako da se nam za bodočnost postojnskega šaha sploh ni treba bati. Ne pa povem, da smo letošnje leto začeli že z dvojnim državnim naslovom, saj sta Ivana Hreščak in Marko Čtilen osvojila osnovnošolski naslov, se pravi v kategoriji do 15 in do 12 let. Organizacija takšnega tekmovanja za njih predstavlja? Torej, dokler je to število še deležencev ni previsoko, ni to prevelik zalogaj. Smo že leta in leta v tem, tako da obladamo. Vkolikor bi bilo pa večje število, ja, pa bi potrebovali malo večjo organizacijsko ekipo, ampak za zdaj še ni straha. Postojnski šahisti pa vsekakor za takšne uspehe v svoj klub uložijo kar precej dela, saj tekmovanje izvedejo vsako leto. Poglejmo še rezultate. V kategoriji dekleta do 8 let je drugo mesto osvojila Ela Vučković. Srebrna je bila tudi Arja Ela Hvala v kategoriji do 10 let. Med dekleti do 12 let je prvo mesto osvojila Lana Jereb, tretje pa Enja Anja Hvala. Odlično so se odrezali tudi fantje. Množično so nastopili najmlajši postojnski šahisti do 8 let. Od prvega do 9. mesta so se razvrstili. Leon Škrbec, Urban Letič, Leon Jereb, Žak Furlan, Blaž Milavec Kolenc, Vid Magister, Luka Đaković in Teuš Marolt. Med dečki do 10 let je prvo mesto osvojil Patrik Malkoč. Dominik Kaluža je bil tretji, Jure Ajdovic peti in Uroš Lekšan Županič šesti. V kategoriji do 12 let je zlato odnesel Tilen Malkoč, drugi je bil Max Suša in tretji Bine Čadež. K izjemnemu uspehu postojnskih šahistov je prispeval tudi Lovro Pritigar s prvim mestom v kategoriji do 18 let. Mercatorjevem centru je na ogled produkcija oblikovalske interesne dejavnosti z osnovne šole Miroslava Vilharja, ki je nastala pod vodstvom profesorja likovne umetnosti in oblikovalca Aleša Pučnika. Živjo, jaz sem Anika in vas vabim na ogled razstave. Zakaj ravno ideje za lepši jutri? Ideje za lepši jutri, to so v bistvu ideje za nove stvari, za nove gospodarske ideje, za nove... Mladi večinoma danes imajo občutek, da ni napredka recimo v gospodarstvu, da nekako ni prihodnosti tle. Da dejansko pokažemo, da z nekim daljšim rokom dela in bomo ustvarili tudi prihodnost za nas in v bistvu lepšo prihodnost. No, tako da tak naslov v bistvu razstava idej za lepši jutri. Ne. Kaj vse počnejo učenci v krožka šole oblikovanja, risanja in pravih idej? Ja, tle v bistvu se učimo najprej razmišljati, ker razmišljanje je tisto, ki te pripelje do nove ideje. Tako se učimo v bistvu, kako iz nekih besednih zvez dobiti neke nove vizualne pomene, vizualne neke risbe. Potem imamo neko likovno analizo, kateri iz nekih obstoječih predmetov, recimo potem poskušamo oblikovati nekaj novega. In tako na več teh različnih načinov je. In, med drugim se naučimo tudi neke glavne trike pri risanju, ki nam pomagajo, da smo bolj prepričljivi in tako. No. Tako da v bistvu združujemo vse skupaj. No. Zato ni samo šola oblikovanja, zato je potem tudi risanje zraven in prave ideje. In dejansko, ko mi tudi iščemo prave ideje in se učimo razmišljati, kako razmišljati, da prijemo do takih idej. Benoît Plessy, ki prihaja iz Francije, že nekaj mesecev v mladinskem centru Postojna opravlja prostovoljno delo. Jeseni je s prijatelji v okviru tradicionalnih mednarodnih večerov priredil francoski večer, v katerem je predstavil Francijo in njeno tradicionalno kuhinjo. Prejšnji četrtek pa je v okviru svojega projekta Jam Session predstavil tudi svoje glasbeno ustvarjanje. Na dogodek je povabil tudi ostale nadarjene instrumentaliste, ki so želeli pokazati svoje znanje.
Poprašali smo ga nekaj o tem, kako točno je nastal njegov projekt. I was looking for like project in art and culture. There is different topic in European Voluntary Service project. And this one project in Mladinski center was quite focused on music and art. So that's why I was interested, and then we contact each other with Mladinski center and we talk, and it sounds good. So that's it basically. I came in August. Kako se vam zdi na teh dogodkih jam session? Jam session, na začetku, ko sem slišal za to idejo, ki je prišla od našega prostovoljca Benoaja, ki je iz Francije v MCP-ju, sem bil zelo skeptičen, ampak po štirih, se mi zdi danes, je se ideja dosti dobro primila in mnogi pridejo in govori se po Postojni o tem, tako da super. Koliko nastopajočih pa se udeleži jam sessiona? Tega podatka prav ne vem, ker sem tukaj prvič, ampak po informacijah, ki sem jih povedali, je tukaj tudi od 5 do 10, 15, 3, 4, odvisno od ure, odvisno od dneva. Te zanima novinarsko delo? Dobro pišeš ali morda želiš svoje znanje z področji medijskega ustvarjanja zgolj preizkusiti v praksi? Potem je razpis pravi zate. Kaj je potrebno storiti? Napiši življenjepis in kratko motivacijsko pismo ter ga pošli na kolut@afnastudioproteus.si. Prijave sprejemamo do vključno petka 6. februarja 2015. Od kandidatov se pričakuje naslednja znanja. Poznavanje novinarskega dela, nastopanje pred kamero, poznavanje slovenskega jezika in pravopisa, zanesljivost, ažurnost in odgovornost ter veliko mero samoiniciativnosti in veselja do novinarskega dela. Pol osmih, telovadba, pa ne... Mol ne! Dej, pospravi telefon, da ti ga še enkrat vidim, ma vzamem telefon, jasno? Ja, sej bo. Spat in tišina. Ja. In jutri pol osmih telovadba. Tu imaš pa telovadbo? Žiga. Ne, v bistvu kar Alja vas bom imel. Dej, pohiti, dej no. To. Lej, kak Facebook mama. Lej, kak profil, lej to. Kak pet Facebook mama. Kak nekaj pet Facebook. Ma kaj, resno? Tako da veste, da vas mislim. Dej, Jaša. Jaz nimam. Ja, kaja, dej. Ma nimam. Ma, ko smotani ste, tako da ne veste, da vas bom dobila, dej. Nimam jaz. Majke mi, da ga nimam. Skusi vam dopisuješ, z mamo ali s punco, dej. Z nobeno. Dej. Objavil si na Facebooku post, sem videla tabelco. Ni res. Ti imaš tabelco, tako da prosim. Nima. Hvala lepa, Gal. Gal. Spi. Pa daj pust, ga veš, da spalčka. Lahko telefon, prosim. Nima. Jaja, imaš, dej. Karolina, ti tudi pripravi. Eko. Dej, no, ne, joj, pa prav. Bo. Ja, tako, ja, odlično. Še mal. Izan, dej. Punce, ne delite se, da spiste, ker... Ma ne, no, ma... Ma dej, no, kako bomo pa pesmi poslušali? Dej, zbudi se. Jetro, hajde se. Prosim, telefon. Hvala lepa, najlepši. Opala. E, to je bil moj telefon! Ma, kukaj pa, vam pade po tleh, dej. Ma, meni še ni ni enke, pa dočeri. Karolina, prosim, ne da se. Mam nov Facebook in vse imam novo. Ne da se. Ma, nimam ga! V tvoji zaporniški tuti. Ma, nimam ga! Zaporniški. Haj, ne se sleči. Ne, dej, prosim, telefon bi rada. Če ga nimam. Boš dvojno telovat, bo zaleta imela jutri. Ne, ma, še, ma, nimam ga, no res. Prosim, telefon. Ma nima ga. O, moj telefon. No. Hvala lepa. Če bi tu bilo, da. Vse, kaj boste dobili nazaj? Ja, da je v torek, ne? V torek, ja, od treh. Od treh, ja. Genijalno. Ja, bomo posadili. Kaj, če mi kdo kaj napiše na Facebook? Nekaj se mi. Uj.
That ass with the lasso, call that girl Harley. Sipping on Chris, they calling her Farley. No expensive shit, I'm sipping on barley. I just wanna kick it loose it like Charlie. Se pa maste? Ajde. Pridem, Gregi. Pridem. Končno smo se prebili do zmagovalca. Dober dan, kakšni so kaj občutki? Dober dan, občutki so res fenomenalni. Na začetku sem mislil, da nisem si mislil, da bomo tako daleč sploh prišli, ne? Ampak res, hvala žiriji, hvala vsem, ki so glasovali za našo gostilno. Hvala vsem, glavnemu.
Res, tega se ne da opisati z besedami in ja, ostal sem brez besed in sem za Švico ful, ko sem zvedel, da smo zmagali. Odlično, še jaz čestitam. Hvala. Zdaj me pa samo še zanima, katera jed je najbolj priporočljiva za obiskovalce? Jaz sam bi priporočil bikov ponos, ker to je res zelo zdrava jed in res 100% bio, sosed ima dosti bikov in nam prodaja to, glavno se stavi v te jedi. No, hvala lepa, srečno.